Danes smo spoznali strah pred pokanjem petard in raket. Te reči so nevarne in pogosto se lahko zgodi nesreča. Nevarne pa so... Še posebej tistim, ki pred njimi ne morejo pobegniti. Uj, to dojenčki, mali mulčki so in upokojenci. Foksnrčki, kakadudujčki, kuški, mucki, čisto vsi. Tako je. Pomagamo pa jim najlažje tako, da... Da ne pokamo petard, seveda. Srečno novo leto! Srečno! Bona ne! Srečno, srečno, srečno!